Živijo, dragi moji, in lepo pozdravljeni, in tukaj je mesec september. Verjamem, da ste se na dopustih imeli čudovito, pa vendarle bo mesec september tukaj zelo tak, kako bi rekla, spremenljiv, predvsem spremenljiv. Energije bojo zelo tako, pa imamo polne lune take, pa enako noče prihaja, znajo biti zelo take nepričakovane, predvsem bi rekla nepričakovane. Kar pa si najbolj želim v tem našem nebeško skopu danes, je pa predvsem to, da bi vi uno energijo, ki ste jo čez poletje, verjamem, da definitivno obnovili in zgradili, uspeli obdržati. Okay? Tako da definitivno sem se tokrat odločila, da delamo z angeli. Ker mesec september je tudi mesec angelov, tako da mi bomo ogromno delali, recimo praznik nad angela Mihaela bo 29.9, pa bomo imeli eno tako lušno meditacijo na spletu, pa bomo imeli 20. bomo imeli polno luno, pa bomo spet delali z angeli, pa Mihael bo delal 22. na jesensko enakonočje spet z angeli. Skratka, mesec posvečamo angelom, tudi ekskluziv skupina na spletu, ta, ki je stalna, se bo nekako osredotočila na to, kako narediti samo obnovitev z angeli. Predvsem zakaj sem to dala septembra, tako skupino, zaradi tega, ker ne vidim smisla, da greš na morje in potem priješ nazaj v službo, kakorkoli že, oziroma intenzivno poslovno in šolsko leto in si potem čez 3 tedne spet izčrpan in kaj pa spet en let čakaš, da se ti energija obnovi. Dajmo narediti tokrat nekaj, da se bo ta energija obdržala. In tokrat bo šlo zelo takole, zelo fajn bo šlo, In sicer prebrala sem neke angelske karte, ki imajo, zbrala sem ene iz nebeške trgovine, ki nimajo gor teksta, zato da bo res tako čim več teh informacij, kar sproti čez prihaja. In jaz se bom z angeli povezala za vsako astrološko znamenje, tisti, ki tole gleda, angeli bo že vedeli, kako nekako oblikovati skupno sporočilo, ampak dejansko neko vodstvo za vas, kaj delati, zato da boste uspeli čim dlje, oziroma jaz bi rekla stalno, zakaj pa ne, obdržati svojo energijo, ki ste jo gradili čez poletje, zato da vam bo seveda manifestacija šibala, zato da se boste dobro počutili in zato da boste lahko ustvarjali, zato ker jesen definitivno je namenjena temu. Tako upam, da ste pripravljeni. Koga bomo prvega? Pa dajmo, recimo ovni, vi boste prvi. Ja? Torej, kakšno je sporočilo za ovne? A ste videli, ena je padla. Angel of Abundance, angel obilja. Jaz tukaj čutim za vas, dragi moji ovni, da lepa karta, dober, ampak ste videli, kar poletela je. Definitivno vas, vi morate delati na tem, da kreirate, da kreirate konkretno denar, vizije, cilje, uspeh. Tako da definitivno vi boste najbolj srečni in energija vam bo štivala, če boste lahko manifestacijsko kreirali. Tako da za vas je ful pomemben, da se posvetite poslu, da se konkretno posvetite denarju, s tem ni nič narobe. Mogoče vas bo pritegnilo, vem, da ima Mihael, on ima te tečaje, kot so recimo energijska poslovna šola, matrica uspeha in tako dalje. Pokukite na spletni strani. Mislim, da se tudi ena poslovna šola se zdaj začne septembra, skratka, ampak na energijski ravni. Tole je definitivno za vas zelo pomembno. Tako da to je vaše navodilo, ki vam bo prišlo zelo prav. Temu se posvečati, definitivno v septembru. Biki, dragi angeli, kaj je tisto, kar potrebujejo biki, zato da bo njihova energija močna? Biki, angel of truth, angel resnice, angel resnice. Biki, za vas je zelo pomembno, da v septembru ne da se vi delate, da ste neki, ampak da res pokažete, kdo ste v resnici. Doskrat se vam je zgodilo, da mogoče ne zato, ker bi se hoteli skrivati pred ljudmi, ampak mogoče jaz zdaj tukaj slišam, se vam ni dal ubadati z ljudmi, da bi jim nekaj razlagali, zaradi tega, ker kam jaz te razlagal, se itak ne štekaš, očitno, ja. Ampak le imate, ful se mi je en močen nadangel Natanijel pokazal, vas spodbuja, da res bolj povejte, kaj so v resnici mislite, pa tudi da pokažete, kdo v resnici ste. Ne pomeni, da neko vlogo igrate, kdo naj bi vi bili, ampak stopite v svojo pravo moč. Vse ste biki, vi ste itak znani potem. Definitivno vam svetujem,
svetujem, da se ne upletate v kakršne koli energije opravljanja, kritiziranja drugih ljudi, zato ker bo šlo to čez vas in bo tudi vam rušilo manifestacijo. Če imate s kom težavo, je to čisto ok, če izražate mnenje, samo naredite pač to direktno. Ja? Ok, dvojčki, dragi angeli. Dvojčki, kaj potrebujejo? Dvojčki. Evo ga. Haha, potrpežljivost. Dvojčki. To vam doskrat ni vrlina, a? Ampak dober, fajn. Vi ste fajn, ampak vi ste take energijske bombice, znate mi. Angeli, imate angela potrpežljivosti. Za vas je definitivno navodilo tukaj, da v septembru dajte vložiti delo, tudi če nimate nekih nagrad. To pomeni, tudi če ne vidite, zdaj se meni nekaj vrača, boste vztrajni, delite kljub temu. Ne pričakovati, zdaj pa, ne vem, ne bom dobila nagrad, ne bom neke stvari se mi ne obračajo dobro, vse angeli mi nič dobrega ne prenese nazaj. Ne polagati ga nezadovoljstva, pa nezaupanja, ali vase, ali v svet, ali v angele. Imejte ful naravnano energijo, ki pravi, to se bo zgodilo, jaz zdaj investiram v to, zato da se mi bo ta energijska investicija povrnila. To bo definitivno za vas pravi odnos meseca septembra, ki se vam bo potem nekje do konca leta definitivno pokazal in obrestoval. Ta potrpežljivost, jaz nisem začutila, da boste vi rabili čakati naslednjih 130 let, ampak se bo nekako do konca leta definitivno obrestovala, tako da ni dolgo časovno obdobje, splača se. Okay? Dragi angeli, kaj pa raki? Kaj pa raki? Kdo so pa raki? Kaj bi oni zdaj potrebovali? Raki. Znano drugače za vas. Joj, kako se dobro odpirajo tele karte. Angeli odnosov. Angeli odnosov. Tukaj, če pogledam karto, je v bistvu ena punca, ki se takole drži za ušesa. Okay? In potem je zraven njen nek fant, razumeš, in potem vidiš, da nista v neki ful dobri energiji, ampak nad njima bedi angel. Ampak jaz sem tukaj konkretno pri tej karti dobila sledeče od angelov navodilo. Vi rabite mečkam biti sami. Vam se doskrat energija ful vrti okrog odnosov, kako bo ta odreagiral, kako bo un reagiral, kaj bo ta rekel, kako bo un rekel, pa tako naprej. Jaz bi rekla, da za mesec september pustite druge ljudi primer. Pustite druge ljudi primer, kaj oni, zakaj oni, tako naprej, ne stvari jemati osebno, kaj oni so zdaj rekli, pa to točno za vas pomeni, ampak bi bolj rekla, da dajte graditi odnos do sami sebe, zaradi tega, da vas ne bo od zunaj se črpali. Zato, kaj smo danes rekli, kako ohraniti energijo, vi rabite ohraniti svojo energijo s tem, da vi veste, da ste cool oseba, da delate na sebi, tako naprej, in da ne rabite zunanjih potrditev in ne več čas ljudi imeti na pecljih, a boš ti to točno tako reagiral, da se bom jaz dobro počutila, zato, ker ne bi bilo fajn. Tako, za vas je ful pomembno, da zgradite to notranje napajanje. Ja? Levčki. Levčki, evo ga Mihael, moj Mihael. Dobro, on je svoj Mihael, ampak jaz pač ko rečem. Dragi angeli, kaj pa naši levi? Angel of Nature. Angeli narave. Levi, to pomeni, da vaša naravna energija obilja, pa to vse teče. Edino, doskrat znate biti intenzivni v razmišljanju, katerega pa si ne boste vi rušili, zaradi tega, ker samozavest pa vam bo v septembru se znala ful postavljati, morate samo paziti na fizično telo. Zato bo tukaj za vas poskrbela narava. Samo pazite, da boste, ko ustvarjate, imate svoje principe in tako naprej, super nadaljujte, ampak samo pazite mi to, da greste, recimo ne se pozabiti, predihati, da greste malo v naravo, itak jesen prihaja ful bo lepa, razumeš, da greš malo v gozd, da sediš na nekem listju, da greš v kakšno vodo, se povežeš s potokom in to je to. Se vam vrne telesna energija, čustvena, vam bo pa potem avtomatsko sledila. Tako da to je super za vas. Vse, kar rabite, je to. Ne vem pa pozabiti na to, kako številnih nekih obveznostih, kaj treba, kje je treba, zakaj treba, znate to pozabiti. Ok? Tako da definitivno stik z naravo za vas. Zelo pomemben.
Ok, zdaj pa, Device, september je že nasplošno vaš mesec, ne, tako več ali manj tukaj praznujete rojstne dneve, tako da vse najboljše uniki seveda praznujete v tem mesecu. Ok, pa ste pa že tehtnice, konc meseca, ne, ja, ok. Kaj rabijo device? Tale karta. Angel dobrih novic. Angel dobrih novic. Angel dobrih novic. Jaz sem dobila tukaj tako zanimivo sporočilo. Če hočete, da se vam bo pozitivno obračalo, uporabite pozitivne novice, ampak ne tako, kot ste mogoče takoj vi pomislili, ampak tako, da jih vi ustvarjate. Spodbujajte ljudi, širite dobro, pozitivo, ko govorite z ljudmi, naj bo noter humor, naj bo noter smeh, naj bo noter, ful bo dobro, tako naprej, spodbujajoče, navdihujoče. Te dobre novice v bistvu morate vi sprožiti in potem vam bo vsa okolica in vse okoliščine vam bodo to odražale nazaj. Tako da jaz sem takoj tole dobila, ko sem odprla karto za vas, ker vi ste naravni neki motivatorji pa svetovalci, definitivno ste, tako da vi ste tu dobri jasnovici, angelski terapeuti, imaš 2.10. pri meni, tečaj jasnovidnosti in angelske terapije se vrača, juhej! Tako da lahko definitivno si pogledate, ampak dajte vi biti začetniki tega in vse naokoli vam bo to izražali. Ne bo se vam dobro obrestval kakšno negativno izražanje. Sicer jaz mislim, da moje mnenje je, da se emocije ne smejo tlačati. A veš, da se ti zdaj delaš, da si neki pozitiven, ki nisi, v tem ne vidim smisla, to je pretvarjanje. Skomunicirajte z najbližjimi, ki vam lahko to pomagajo, ampak a veš, da se pa udejstvuješ kar nekih, ko si že neki ozavestil, da pa potem neko negativno frekvenco še naprej vlečeš, a pa, ne vem, govoriš to, ne vem, številnim drugim ljudem, to vam pa ne bo prav prišlo. V mesecu septembru ne. Tako bodite vir dobrih novic. Kaj pa tehtnice? Da vidimo. Tehtnice. Angel družine. Ful je zanimiv. Angel družine je zdaj prišel tukaj. Veste, zakaj mi je zanimivo? Zato, ker meseca oktobra bo karmičen mesec. Lejte, kaj se to zgodi. Jaz sem čisto navdušena. Mesec oktober bo mesec, je karmični mesec, zato ker 10 recimo je ful zapis karme in tudi recimo v našem ateljeju bomo takrat ful delali teh karmičnih meditacij, karmičnih portalov, ekskluziv skupina bo imela rezanje karme in karmičnih odnosov. Vi imate več ali manj rojsten dan oktobra in dobili ste angel družine. Vi, drage tehtnice, vi imate malo za nazaj za nares. Iskreno vam bom povedala, imate malo za nazaj nares stvari, ker tukaj vidiš tale obraz, ne vem, če se ga vidi, tukaj je en obraz noter, evo, vidi se ga, nakazuje na to, da neke stvari nosite v sebi kot vzorce še od prednikov, lahko je od prababice, od nekoga, ki ga nisi nikoli spoznal, ampak znajo vam družinski vzorci prihajati na plano in če boste ugotovili, da je z vami tako, jih je treba razrešiti, v te jeseni vas bo to klicalo zaradi tega, da boste pol naslednje leto vstopili z novo energijo. Nekatere stvari se vam ne premaknejo naprej, zato ker imate neko ali samo sabotažico, kakorkoli že zaradi družinskih vzorcev. Pri nas bojo definitivno meditacije spletne na to temo, pa vendarle mogoče za tehtnice, če sem tole odprla, bi rekla, da če čutite, da ste pripravljeni, oziroma mogoče tole klic za vas, si lahko pogledate 7.10. na spletu začnem z tečajem razreševanjem podzavestnih vzorcev. Tako za vas bi bilo to dobro, ker se je tole odprlo. Res, toplo svetujem. Škorpiončki. Ja? Škorpiončki. Vi ste dobili pa angela jasnočutnosti. Ja? Angel jasnočutnosti, samo ga kar malo počakati, zaradi tega, ker jaz nekaj pač vem o jasnočutnosti, seveda, logično, če to tudi učim recimo na akademiji kanaliziranja, ampak vsem sem tukaj dobila, karta je samo sprožila, za vas navodilo drugačno in sicer, da dejte stvari bolj delati z občutkom. Dejte ljudem
tudi če vam grejo včasih na živce, pa verjamem, da mnogokrat imate prav, dajte stvari bolj delati na način, da jim poveste z občutkom. To pomeni, da vklopite tudi nežno stran škorpiončkov. Škorpiončki nimajo sam strupeno plat, imajo seveda tudi nežno plat. Ko delate, recimo, zato da ne bi kje, dobila sem opozorila, ali padala, bile kakšne poškodbe, ker bi bilo brez veze, ker se bojo te energije menjale, da vse, kar delaš, a pa fizično delaš, deli z občutkom, deli počas, ko ješ hrano, jo je z občutkom, jo je, razumeš, prisotno, ne jo kar metati vame vse. Jaz bi vam res predlagala mesec septembra, da vse delate z občutkom, prisotno, da ste res z svojim srcem pri vsaki stvari. Če je to najmanjša stvar, kakor je recimo hrana in tako naprej, do največjih stvari, kakor so seveda odnosi in tako naprej. Če delate življenjsko poslanstvo, podjetništvo, vse delite z občutkom, vložite to svoje srce, boste videli, da vam bo to prineslo kup ene energije, uživali boste v njej. Tako za vas je to ful dobro. Ok. Kaj pa strelci? Evo. Angel of stress. Angel stresa. Ok. Strelci, za vas sem pa takoj dobila zelo, zelo preprosto navodilo. Dragi strelci, vse, kar vam povzroča stres, dajte sam, nisem rekla ljudi pomečite iz telefona situacije, pomečite van iz svojega življenja, ok, sej pač ne delaš tega v življenju, ampak za en mesec, torej zdaj od današnjih sporočil do nekako portala karmičnega 1010, dajte omejiti vire stresa načrtno, ker se vam dogaja na podzavestni ravni in niti ne veste, da vam telo trpi in da ni ok. Niti se ne zavedate, da se vam tukaj na telesu stres pozna, zaradi tega, ker če ne boste dopustili tako naprej, zelo hitro bi izgubili. To pomeni, obiski, ki ti povzročajo stres, naročih za po 10.10. Reč, da imaš trenutno neko stvar, ki jo moraš urediti za po 10.10. Okay? Ne vem, če ti povzroča neka konkretna stvar, ki jo moraš hoditi delati, pa tako naprej, dobra, služba je druga stvar, verjamem, da pač to nekaj je, odgovornost in tako naprej, ampak vse tisto, ni potrebno, da je na stran za en mesec. Vzemi si zdaj vsaj nekako do 1. oktobra, si vzemi čas za en ta detox, distres, neke lepe muske čez dan, ogromen meditacije, zdrave hrane in pozornost na telo, zato da ti tale kortizolček stresni ne ponori in zato, da ne obremeniš svoje telo. Tega meseca septembra, mogoče lahko pogledaš ekskluziv skupino, tebi zelo svetujem, zaradi tega, ker v septembru delamo samo obnovitev z angeli, pa tudi neke vibracijske dlani noter učin, kako lahko sam se povrneš energijo ven, pri stresu bi to prav prišlo, tako da pokuki si na potovanje duse.si. Ok, imamo še zdaj kozoroge, vodnarje, ribe, pa dajmo najprej kozoroge. Kozorogi, angel of travel, angel potovanj. Za vas definitivno tukaj je navodilo, da boste imeli ogromno nekih kariernih priložnosti ali pa novih izkušenj, tudi če ne greš fizično, ok, recimo, ni treba, da greš, ne vem, ali v Ameriko sem pa tako naprej, ampak da pokukaš, kakšne so možnosti ali nekih tvojih projektov, a nekaj, kar hočeš doseči izven naših meja Slovenije. To pomeni, ali obstaja, recimo, imaš nek produkt, hočeš ga prodajati, lepo, naredi ga v Sloveniji, ampak ali te lahko, recimo, vzamejo pod okrilje še neke velike platforme, imam dela zdaj reklame, ampak saj vemo, ki se ukvarjajo s spletnimi prodajami in tako naprej, razumeš? Ful bi bilo dobro, da pogledaš vse, kar si želiš ustvarjati, kako bi pa to lahko se razširilo izven naših meja. Lahko greš pa seveda tudi fizično tja, fizično preveriš priložnosti, ampak energije sveta, ki so tudi izven naših meja, bi te zelo podpirale. Tako da pokuki ali pa kak mentor, ali pa kak človek, ki ti lahko nekaj svetuje, nekaj pove, ki je izven naših meja. A ne? Ful dobro. Ok, vodnarji. Ja, še sama se je podprla karto. Jaz sem tudi vodnarka. Navodilo za nas vodnarje pa je... Mi imamo, to smo imeli, da tudi ovni, Angel of Abundance se je ponovila karta, evo, ta je prva, ki se je ponovila, vem, da so jo ovni imeli, da je bila ta čista prva. Angel obilja,
Jaz sem tukaj zaznala, je podobno sporočilo kot pri ovnih, da bo september zelo produktiven mesec, ampak meni je tukaj tele neki konfetki, ki padajo po tele punci, definitivno prišlo to, da samo bodi naravnan na to. Bodi naravnan na manifestacijo. To pomeni tudi, če ti ljudje jamrejo, pa vse je slabo, pa služba, pa tako naprej, pa situacija je taka, kaj je, pa tako naprej. Blazno znamo biti vodnari v septembru senzitivne na kakršne koli negativne frekvence. Sicer, če naredimo pol meditacijo, obilja čez, obilje teče, ampak ne znate obremeniti, pa se ravno pa bolj matrati s temi meditacijami, ne? Tako da samo paziti na miselno naravnanost, ker ona je tukaj gor obrnjena in sem videla, recimo kar prej pravnih, mi ni tako padalo oči, ker je bila še vse malo druga informacija in to, kar pada, glej gor, glej k angelom, k informacijam, k obilju, k temu, kaj se da narediti. Ne sem, k ljudem, vidiš, ona ima dvignjeno glavo, štekaš, kapiš? Ampak gor, to je vir tvojega obilja, kaj se da, kaj je možno, ne tukaj, ne tukaj. Se ne da ne spoštujemo drugih ljudi, seveda, ampak k angelom. Tako definitivno. Jaz to itak vaš čas počnem, tako da, evo, potrditev. In imamo še ribice, naše ribice. Ok. Vidiš, samo ena karta se bom novila, ribice imajo pa spet drugače. Vi imate pa angela bele svetlobe. Angel bele svetlobe je pa konkretno tukaj vas nagovarja, drage ribice, kar rabite, proste angele, a ji dostkrat proste za pomoč. Vam karkoli fali, fejte v meditacijo z angeli. Vam karkoli ne odgovarja, rečite angelom, bi se raba zjokati, zjokite se z angelom. Več pogovora z angeli, več sodelovati z njimi, več jim povedati stvari, razumeš? Angeli vas bojo, lejte, koga lepa slika, razumeš? Angeli vas bojo ful podpirali, lej, stojijo za tabo, res stojijo za tabo in res ti bojo pomagali. Tako da to je za tebe definitivno zelo, zelo pomembno. Zelo sodelovanje z angeli, kot sem danes že povedala, v ekskluziv skupini se ukvarjamo z angeli in samo obnovitvijo v mesecu septembru. To je stalna skupina, eni sicer ekskluziv skupine ne poznajo, pa bi rada mogoče si dovolila besedo dve na to temo. To je skupina, kjer imaš video posnetke, kjer te vsak teden učim stvari in meditacije delaš. Potem se pa naslednji vikend dobimo v živo, kjer imamo spletno oddajanje in mi postavljaš vprašanja glede na to, kar si čez teden delala, po unih video vsebinah, kar se dogaja meditacija in ti jaz prevajam angelska sporočila in ti dajem neke nasvete. Tako je ful dobro, tako je hibridek je in video in v živo na spletu. Tako res je ful dober, tako toplo priporočam. Zdaj pa za vse vne, ker vem, da se bo pojavilo vprašanje, Kristi, kako bereš angelske karte, kako tako naprej. Angelske karte se definitivno bere, učim samo v enem tečaju, konkretno take angelske karte in to je Akademija kanaliziranja. Oktobra jo imaš v živo, razen če bojo kakšni ukrepi, se bo dala na splet in že v osnovi spletna varianta bo novembra se začela, torej v živo z mano, ampak na spletu, z živimi oddajanji. Učim pa neke druge vrste kart jasnovidnosti, tudi 2.10. na tečaju jasnovidnosti in angelske terapije. Torej, če te pritegne ta tečaj, hočeš sodelovati z angeli, se mogoče naučiti tudi, kako angelske terapije delati za druge ljudi. In so tukaj tudi angelske komunikacije. Tam sicer ne delam konkretno s kartami, delam pa ogromno z angeli na take bolj mistične načine. To je vse, kar imaš na voljo pri meni glede jasnovidnosti, kanaliziranja angelskih kart. Po kuki si na potovanje duse.si imate lepa sporočila, veste, kaj vam je storiti in naj vam bo september definitivno naklonjen. Se vidimo in čao!